kariéru. No, jasný. Otvíram tě pravdepodobně veš čas. Oddaleč. Dane jsem poslivník, které mi je zvalo včerejšího vězňáva ministra, kdy je mirne schode proglasu za schode na junuče, oziroma tisti, ki verjame, da so ti schodi na juni, ker so nasilni, tako kot so bili novembra, ki jih je on organiziral, in zaradi njegovih izjav, da so ti schodi fašistični in nacistični. In to mislim pa, da je višek in do konca ne samo nespodobno in ne politično, ampak je skrajno politično. In mislim, da je prišel čas, ko se je treba začeti opredeljevati. Najlepša hvala. Srečno in bomo protestirali.